Preiskovalna komisija o ugotavljanju odgovornosti na programu otroške kardiologije je začela zaslišanji prič. V sklopu prvih zaslišanj je pred komisijo stopil tudi Simon Vrhunec, ki je bil med letoma 2009 in 2015 generalni direktor UKC Ljubljana. Leta, v katerih je vodil UKC in v katerih so se na kliničnem oddelku za otroško kirurgijo dogajale hude nepravilnosti, je Vrhunec označil za turbulentne čase. Ne gre samo v bistvu za te programe, ki so se izvajali, gre za to, da je bilo tudi to obdobje gospodarske recesije v Sloveniji, sredstva za zdravstvo so se zmanjševala, cene so padale, ni bilo širitev novih programov, takrat so se daleč najbolj podaljšvale čakalne dobe, pa ne zato, ker bi zdravstveni delavci, zdravstveni zavodi, zdravniki manj delali, ne, še več so delali kot prejšnja leta, ampak zdaj, ker te programi, ki ne bi bili plačani, ker v javnega zdravstva niso bili plačani, niso bili pokriti. Ne. Mi smo se v tem času soočali z dejstvom, da bi, ker smo vse lovili racionalno obravnavo bolnika, morali smo racionalno obravnavati bolnike, ampak ker nismo dobili plačanega programa, smo imeli ves čas tudi izgubo. Ne. Oziroma, če povem drugače, ne, če bi mi imeli ves program v tem času, ko sem jaz klinični center vodil, plačan se strani ZZS-ja po sekundarnih cenah, potem bi klinični center v tem času imel 23 milijonov evrov presežka, sredstvo celo, kar bi bilo meni grede za eno investicijo, dobro investicijo v urgenco kliničnega centra. Do Vrhunca sta s pomisleki glede programa otroške kardiologije leta 2009 stopila strokovni direktor pediatrične klinike in predstojnik službe za kardiologijo. Glavna argumenta, da je ta program predrag in da je ta program, da ne daje rezultatov, ker bi moral v dveh letih, kolikor je takrat že trajal ta program, da bi moral dati že večji angažma domačih kirurgov. Skratka, program se je izvajal seveda z tujim kirurgom, dr. Mišaljem. Z Mišaljem so se po Vrhunčevih besedah takoj začeli pogajati. In seveda smo tudi dosegali praktično že z naslednjim letom, z 1.1.2010 smo dosegali prepolovitev cene za dr. Mišalja. Dr. Mišalj je pristal, da bo na mesto 5.700, mislim, da je bilo 5.000, zdaj mogoče malo zaokružujem, se opravičujem, 5.700 na operacijo, da je se zadovoljil z 2.500 evrov na operacijo, pri čemer je to bila cena, v katero je, s katero je on mogel pokriti vse svoje stroške materialne, se pravi tudi stroške prevoza, stroške bivanja v Sloveniji in tako naprej. Da je ta cena primerna, smo preverjali seveda tudi preko drugih možnosti. Mi smo naprimer že leta 2010-11 navezali stike z nizozemskimi kirurgi, konkretno dr. Hazekamp, in njihova cena je bila praktično enaka. Ne, tako da v bistvu tukaj ni bilo nekega odstopanja. Konec leta 2010 je Vrhunec odredil notranjo revizijo programa otroške kardiologije, da ugotovi, če je izvajanje programa smotrno in učinkovito. Decembra 2011 smo že dobili preliminarno poročilo, iz katerega je izhajalo, da je glavna nepravilnost tega programa ta, da je Mišalj je bil plačan po avtorski pogodbi namesto po podjemni pogodbi. Skratka, da bi glede na obseg njegovega dela, da bi moral imeti on licenco in upravljati delo po ali podjemni pogodbi, no, ali pa kot po pogodbi o zaposlitvi. Da avtorska pogodba v smislu izobraževanja pa da ni pravilna oblika razmerja. Vrhunec je dodal, da je pogodbo z Mišaljem takoj prekinil in v nadaljevanju pokazal s prstom na odgovorne. V javnosti se pogosto popolnoma napačno prikazuje odgovornost pediatrične klinike. Ta program je bil izključno v tem delu pod ingerenco kirurške klinike in strokovnega vodstva kirurške klinike in pa prvič kliničnega oddelka za kirurgijo srca in ožilja in drugič kliničnega oddelka za otroško kirurgijo. Oba dva oddelka spadata v kirurško kliniko. Dodal je še, da je od njih takoj zahteval, da nastalo nezakonito stanje sanirajo.
oni so se angažirali, seveda pomagali dr. Mišalju, da je pridobil licenco, tako da smo že v roku nekaj mesecev, mislim, da je bilo 4 mesece, da smo lahko z njim sklenili potem pravo pogodbo in nadaljevali ta program na zakonit način. Vendar je bilo po Vrhunčevih besedah tudi potem slišati kritike, da je program predrag in da ne daje rezultatov v smislu usposabljanja kirurgov. Sledila je celovita analiza, ki jo je naročil strokovni svet UKC-ja. No, potem je bil, mislim, da 2 meseca kasneje bil na strokovnem svetu ponovno obravnavan, obravnavana ta problematika, oziroma problematika tega programa, in takrat prvič je bilo pa potem tudi izraženo, da ne bi program bil vprašljiv zato, ker Mišali preredko prihaja v Slovenijo, enkrat na mesec, da prihaja. Ne. To je bilo, prvič je bilo nekako tako predstavljeno. Ne. Še vedno ne v bistvu v kakršnem koli drugem, bolj drastičnem smislu, kot ga je kasneje prikazalo poročilo te mednarodne komisije. No, v naslednjih obdobjih je strokovni svet večkrat obravnaval problematiko tega programa in je obravnaval to problematiko v smislu, da strokovno program pravilno poteka, strokovno medicinsko pravilno. Edino nalogo, ki je oziroma ne nalogo, ampak neke vrste sugestijo, ki je strokovni svet dal, ta sugestija je bila, da se povežemo še z drugimi potencialnimi izvajalci, glede na to, da svojih zdravnikov nismo imeli, se pravi, da se povežemo z potencialnimi drugimi izvajalci in pa da se, predvsem pa, da se povežemo z eno od inštitucij, tako da bi bil ta program pokrit ne samo z vidika zdravnika, kirurga, ki obvlada to kirurgijo, ampak tudi, da bi bil institucionalno pokrit ta zdravnik. Pri navezovanju stikov s tujimi kirurgi po Vrhunčevih besedah niso bili preveč uspešni. Navezali smo stike z dr. Hazekampom. On je seveda približno isto ceno postavil, ampak ko smo se pogovarjali o tej problematiki v Ljubljani, seveda smo mu izpostavili tudi to, da pač je želi klinični center, da ta program ohranja kontinuiteto na eni strani in na drugi strani, da je pokrit, da je ta odnos pokrit ne z njim osebno, ampak z njegovo inštitucijo. Na teh sestankih se je sicer strinjal z vsem tem, potem, ko sem pa jaz poslal predlog pogodbe z inštitucijo, ker drugega kontakta nisem imel kot njegovega, ko sem mu poslal predlog pogodbe za sodelovanje med kliničnim centrom Ljubljana in kliničnim centrom iz Lajdna, je pa preprosto, sem dobil nazaj odgovor, da pod takimi pogoji on ni zainteresiran za sodelovanje, tudi da se je pogovoril z kolegi in da pač niso zainteresirani za tako vrsto sodelovanja. Navezali smo stike z dr. Šehičem že takrat, leta 2012. Z njim se dogovarjali za njegov angažma v kliničnem, oziroma zaposlitev v kliničnem centru. Dogovorjeni smo bili, da se zaposli. Bil je klinični center celo takrat mu dati v uporabo stanovanje. Klinični center ima nekaj kadrovskih stanovanj. Skratka, veliko teh stvari, veliko smo mu šli na roko, ker dr. Šehič se je že v tistem času izkazoval z nekimi rezultati na tem področju. Žal je potem Zdravniška zbornica Slovenije odločila, da dr. Šehič ne more dobiti slovenske licence, ampak da more eno leto delati kot specializant po različnih bolnicah v Sloveniji, zato ker njegova licenca naj ne bi bila kompatibilna z slovensko licenco in seveda relativno uveljavljen strokovnjak, kot je dr. Šehič bil, seveda ni pusto dovoliti, da bi on bil še nekaj časa specializant potem tukaj, pa je imel boljšo kariero pač doma v Srbiji. No, na koncu v bistvu smo prišli do povezav z Münchensko bolnico. Intenzivno smo se tudi z Münchenskim centrom za srčne bolezni pogajali nekaj časa, bili na obisku pri njih, oni pri nas. Pogajanja so bila težka, predvsem zato, ker smo mi želeli, da se program izvaja v
Ljubljani, ker je bil tako je bilo navodilo strokovnega sveta kliničnega centra, da kakršnakoli oblika sodelovanja mora izvirati iz tega, da se program izvaja v Ljubljani, v kliničnem centru Ljubljana. Meni gre anekdotično, lahko povem, citiram moj pogovor z direktorjem srčnega centra v Münchnu, ko so se o tem pogovarjala, se je nasmehnil, je rekel, pa ste vi res tako naivni, da mislite, da smo mi toliko let vlagali v usposabljanje naših kirurgov, pa da bojo zdaj naši kirurgi k vam hodili operirati. Ne, se bomo mogli kar zmeniti, da boste vi otroke gor pošiljali. Na koncu sta obe strani sklenili kompromis, da se program pod nadzorstvom kirurgov Münchenskega centra večinsko izvaja v Ljubljani, da pa se težje primere pošilja v njihov center. Vrhunec je nadaljeval, da je kasneje, in sicer konec leta 2013, na oddelku za otroško kirurgijo prišlo do upora zdravnikov. Vodstvo kirurgije ni več želelo, oziroma kirurške klinike, ni več želelo podaljševati sodelovanje z dr. Mišaljem, ravno zaradi problema, ki so ga imeli z zdravniki intenzivisti. Začel se je v bistvu naslanjati predvsem na Münchenski center, na določene zdravnike tudi iz Italije. Žal je v bistvu potem ta glavni kirurg Münchenskega centra je relativno kmalu po tistem zbolel, danes je že pokojni mengrede in zato je tudi to sodelovanje kasneje, že v bistvu, ko sem jaz prenehal za svojim direktorovanjem, mislim, da je bilo enkrat v tem obdobju, je pač to sodelovanje prenehalo. Mednarodna komisija je leta 2015 v 160 strani dolgem poročilu o programu otroške srčne kirurgije ugotovila, da je bila med letoma 2007 in 2014 varnost pacientov na oddelku resno ogrožena. Poleg tega je v poročilu navedeno, da odgovorni niso sistematično vodili dokumentov in da je bila smrtnost pacientov na oddelku višja od dokumentirane. In še, da sta bila kot operativna kirurga v sistemu naša na bodisi kirurg, ki se je za delo šele usposabljal, bodisi kirurg za odrasle, medtem ko je operacije dejansko izvajal izraelski otroški kirurg David Mišali, ki takrat slovenske licence za opravljanje operacij še ni imel. V poročilu Mednarodne komisije je med drugim navedeno še, da je bil na oddelku izkušen zdravnik navzoč zgolj v 10%. Takratni predstojnik kliničnega oddelka za kirurgijo srca Borut Geršak pa da stanja nevarnega za najmlajše izmed pacientov ni rešil številnim opozorilom na vkljub. Vrhunec je poročilo Mednarodne komisije označil za tehnično korektnega, vendar ga kljub temu jasno zavrača z argumentom konflikta interesov posameznih članov komisije. Skratka, nekateri člani te komisije so imeli seveda konflikt interesov, najmanj predsednik, ki je ustanavljal tukaj svoje takrat v tistem času svoje kapacitete, do dr. Hazekampa, ki je bil neuspešen pri tem, da bi sam izvajal ta program, pa dr. Rubida, ki je želel plačilo za to, da bi pomagal pri potem popravljanju tistega, kar je ugotavljal v tem poročilu. Potem je recimo očitek tudi ta, da je pač komisija oziroma nadzor je bil ustanovljen nad izvedbo, strokovno izvedbo izvajanjem posameznih zdravnikov in med njimi njihovimi povezavami, organizacijo tega programa. Ta komisija pa poročilo se je potem osredotočilo predvsem na vodstvo. Ne. Pri tem ne povem, da recimo so ugotavljali odgovornost, to poročilo ugotavlja odgovornost vodstva kliničnega centra, konkretno ne poimenujejo nas z imeni, konkretno generalnega direktorja, strokovnega direktorja kliničnega centra, pa niti enkrat nas niso povabili nobenega od nas na kakršenkoli pogovor. Potem kasneje se je predsednik komisije izmikal, češ da mu klinični center ni predlagal, s kom naj se pogovarja, oziroma da bi se pogovarjal tudi z vodstvom, ampak mimo grede, gre za profesorja, eminentnega pa je profesorja, doktorja znanosti, pa ja, profesor, doktor znanosti, ve,
koga hoče slišati, kadar nek nadzor dela, bi pa ja povedal takrat, da se želi srečati z tistimi in tistimi ljudmi še in tako naprej. Ne? Tako da je z tega vidika v bistvu je to poročilo zagotovo kar zelo pod vprašanjem. Vrhunec zavrača tudi poročilo Komisije za preprečevanje korupcije, ki je potrdilo ugotovitve notranje revizije in odkrilo še nove nepravilnosti. Za Vrhunčevo delovanje pa je ugotovilo, da so izpolnjeni znaki korupcije. Sprevrženo je tudi zato, ker sem bil jaz tisti, oziroma moja komisija, moja revizija, ki sem jo jaz odredil, je bila tista, ki je ugotovila, da bi morali imeti sklenjeno podjemno, ne pa avtorsko pogodbo z Mišaljem. In smo to tudi takoj sanirali, ko smo gotovili. Se pravi, to je bilo začetek leta 2012, smo mi to sanirali, ta problem, in potem v prvi polovici leta 2013, maja 2013, tik pred mojo reelekcijo, Komisija za preprečevanje korupcije ugotovi, da je to koruptivno dejanje. Seveda sem se potem soočil z pritiski razno raznih politikov o tem, da bi moral jaz v zvezi z svojimi sodelavci nekaj ukrepati, nekaj podobnega meni grede, kot se je zdaj v zadnjih tednih tudi dogajalo na nekem drugem področju. Mediji so takrat seveda tudi vedeli za to zgodbo, pa takrat ni noben odreagiral, kar se te zgodbe tiče, tako da je šlo mirno skozi. Sem pa pač svoje zadoščenje v zvezi s to korupcijsko zgodbo na ravni off the record doživel z enim najvišjih predstavnikov Komisije za preprečevanje korupcije, ki mi je pač prostodušno priznal potem kasneje, že ko je tisto obdobje reelekcije bilo mimo in nisem bil več imenovan za direktorja, ampak samo še za vršilca dolžnosti, mi je pač priznal v pogovoru, da so se v tem primeru mogoče malo zmotili, če lahko citiram. Ne. Tako je pač. Ne. To je v bistvu zgodba, moja zgodba, programa otroške oziroma programa kirurgije prirojenih srčnih napak. Vrhunec trdi, da za nezakonito zaposlitveno stanje ni vedel. V nadaljevanju, ko ste govorili, da niste vedeli, da je avtorska pogodba nepravilna pogodba oziroma da vam KPK to učita, zdaj iz zapisnikov in tega je tudi iz poročila KPK, da ste za pogodbo vedeli in da so vas na to opozarjali tudi zaposleni v UKC Ljubljana, od zdravnikov na kirurški do zdravnikov na pediatrični kliniki. Zato me zanima, torej še vedno trdite, da o tem niste vedeli nič. Da, o tem nisem vedel do trenutka, ko je to ugotovila revizija, notranja revizija kliničnega centra. Ali veste, da je UKC Ljubljana dobil v letih 2007, 2011 in potem tudi 2012, pa že prej 2011 dvakrat, mnenje zdravniške zbornice glede gostovanja tujih zdravnikov in kjer lepo razlagajo v bistvu, da je podjemna in da je avtorska pogodba? V bistvu teh mnen ne poznam. Vem pa, da so bila, to pa vem, da so bila ta mnenja in pač pravna služba in kadrovska služba kliničnega centra so interpretirale to na tak način, da je možna avtorska pogodba. Torej ste se že predhodno pogovarjali o tem, ali gre za avtorsko ali podjemno? Ne. Ja, če pravite, da so vam pa interpretirala, da je gre lahko za avtorsko. Oni so interpretirali, jaz tega nisem rekel, že spet v bistvu, jaz pravim, da so oni tako interpretirali, ne da so meni interpretirali. Oni so tako interpretirali. In oni so vam dali podpisati avtorsko pogodbo in vi ste podpisali, niste spraševali, ali mora biti avtorsko ali podjemna ali kakorkoli. Tako. Dodatno je komentiral navedbe, da so mu kot glavni problem predstavljali kritiko, da je program predrag. No, lepo sem se izrazil, če pa hočete bolj direktno, je bilo pa izrecno rečeno, da Mišali preveč denarja dobi. No, kdo vam je pa to povedal? Podnar, profesor Podnar. Profesor Podnar. Še kdo drug vas je na to upozarjal, da je predrag? Ne. Poznate poročilo gospoda Urana iz leta 2008, kjer je že naredil v bistvu ta izračun, da gre v bistvu in zapisal, da gre za predrag program glede na to, da se ne izpolnjujejo pogoji iz avtorske pogodbe? Ne, tega poročila se ne spomnim.
se ne spomnite. Dejali ste, da ste... Meni gre tudi nisem v 2008 nisem bil v kliničnem centru. No, ne vem, sam problematika ni od takrat, ko ste prišli, ampak je že odprej, ker že, tako takrat, je, sej, že ja. Takrat se je program. In ko ste bili na prvem sestanku septembra z dr. Podnarjem in s kom še? Dr. Kenda. Dr. Kendo, ste bili sami? To sam. Sam vi trije razgovor. Ja. Takrat so vam predstavili točno kaj? Torej, da je drag program, da Mišali, tako, da Mišali preveč dobi in da minevata dve leti od izvajanja tega programa in da je bilo na začetku rečeno, da bo ta program dve leti trajal, potem pa, da bojo usposobljene že domači kirurgi. Pa ste potem vprašali, zakaj še niso izpolnjeni ti pogoji? Da. In odgovor je bil? Vprašal sem strokovno vodstvo kliničnega centra, to sem danes že povedal, in odgovor strokovnega vodstva je bil, da usposabljanje takih kirurgov si lahko samo naivnež predstavlja, da bi bilo samo dve leti, da to traja za poprečnega kirurga tam do šest let. Dejali ste, da ste potem takoj, ko so vam rekli, da Mišali dobi preveč denarja, šli v pogajanja da. Z njim in da ste znižali ceno. Po podatkih, ki jih imamo iz podjemnih, oziroma, pardon, se upravičujem, takrat še avtorskih pogodb, je bilo to znižanje narejeno leta 2009 oziroma s pogodbo za leto 2009. 10. Ne, za leto 2009. In sicer leto 2008 za 40 posegov, če preračunamo teh 450 tisoč skoraj, je bilo to 11 tisoč evrov na poseg. Leto 2009, 36 posegov, 190 tisoč in to je nekje 5 tisoč na poseg. 2010, tisto pogodbo ste pa vi podpisali, je bilo pa 4 tisoč evrov na poseg. Torej, znižanje je bilo predhodno. Ne, 2010 je bilo, zagotovo je bilo drugačno, je bilo 2500 na poseg, jaz imam te podatke. Jaz imam pa pogodbe. Tak da. Verjetno ni, pogodba se ni na poseg nanašala, ampak se je na operativni dan nanašala. Ne, po posegih imamo napisano tudi v KPK. To je pa druga stvar, ampak omenili ste, da imate pogodbe, v pogodbi ne piše na poseg, ampak na operativni dan. Potrditev, ki smo jo izračunavala sama, pa potem še iz KPK poročila, ne, pogledala čista, ki je ista cena, se je znižala v letu 2009. Tak da, 2010 jaz na tem, da se je 2010, vi pa... Na vprašanje o odgovornosti glede Mišalja pa Vrhunec odgovarja. Sej smo prevzemali odgovornosti. Sej to, da je bil Mišalj, da je pri nas delu, smo prevzemali odgovornost za njega. Seveda smo. No, drugič, ne bi pa kar tako prevzemali. Jasno, da o tem odloča stroka, za koga bo prevzela odgovornost in za koga ne. In tretjič, od HZKampa oziroma njegove inštitucije, če govorimo o tem, nihče ni pričakoval, da bojo prevzemali odgovornost za Mišaljevo delo. Nihče. Samo za svoje delo. Rečeno je bilo samo, da se v bistvu ta prehod naredi na nek zvezen način, kar pomeni, da še nekaj časa teče program z Mišaljem, ampak vmes se pa že začenja pa program z inštitucijo. Tako je v bistvu zahteval strokovni svet kliničnega centra in tako smo potem tem usmernicam strokovnega sveta smo sledili. Ko je šlo za pridobivanje licence dr. Mišalja, ste dejali, da je bilo potem to kar hitro sproducirano ja. V štirih mesecih, da so pomagali, da se pridobi licenca. Ali je dr. Mišalji moral eno leto krožiti oziroma imeti spisicat? Ne. Jasno, da ne, še je v štirih mesecih dobil. Zakaj pa potem ta srbski zdravnik bi moral krožiti? Mogoče vam je to znano. To morate zdravniško zbornico vprašati. Andreja Možino ste imeli tukaj. Ja, ampak vi ste bili pa direktor, pa ste se en takrat se verjetno malo potrudili. Če ste se za dr. Mišalja, ste se verjetno za srbskega zdravnika tudi, ali ne? Direktor pa res nima nobenega vpliva pri zdravniški zbornici. Zdravniška zbornica je cehovska organizacija. Ne, ampak no, pa mi pa povete, kdo se je pa trudil, da je dr. Mišalja dobil v štirih mesecih licenco. Ne vem. Če ste rekli, da so pomagali. Kdo je pomagal? Verjetno kolegi iz kliničnega centra, ne vem, pač zbornica. Mišaljo je dobil, Šehiče ni dobil. To je golo dejstvo, no, s katerim jaz niti v bistvu ne morem na strokovni ravni polemizirati. Se mi zdi pa seveda, to sem sam izpostavil, celo v javnosti sem izpostavil to čudo. Ne, čudno se mi je zdelo že takrat v bistvu za Šehiča, ker za Šehiča smo se zelo angažirali, da bi ga dobil k nam.
Vrhunec zavrača očitke, da je želel ohranjati program poln nepravilnosti, ki ni prinašal rezultatov. V primeru pogovora z Nizozemci ste postavili pogoje, ki tudi vam rekla, ne samo iz vsega tega gradiva, ki ga imamo tudi izporočila oziroma zaključnih ugotovitev KPK-ja, pa potem naprej revizijskih poročil, sledi, kot da ste postavili pogoje, da ne želite sodelovati, da ste raje ohranjali program, ki nekako ne prinašal željenih rezultatov. Ne, to nikakor ni res. Še enkrat, nihče ni od kliničnega centra oziroma Univerzitetne bolnice Leiden zahteval, da oni prevzamejo odgovornost za mišaljo program. Tega navte najdel nikjer, če je nekdo to nekje napisal, se je izlagal. Kar se pa tiče odgovornosti pač kot take, oziroma kar se pa tiče podpisovanja pogodbe, jaz bi z veseljem bil v kontaktu z njihovim direktorjem, ampak žal, ko je prišel dr. Hasekamp k nam, prepeljali so ga seveda kardiologi. Ko je prišel k nam se pogovarjati, smo na sestanku izrecno ga vprašali, kako bi vzpostavili stik z njegovim direktorjem, pa je sam pač rekel, da je on glavni stik. Tako je bilo, na tem sestanku pa nisem bil sam, na tem sestanku je bilo pa več ljudi prisotnih. Kdo pa je bil vse prisotno? Strokovna direktorica kliničnega centra, strokovni direktor kirurgije, strokovni direktor pediatrične klinike. Torej, po vašem mnenju je bila krivda na strani Nizozemcev, da tega niso prevzeli in da ste vi naredili vse, da se to sodelovanje vzpostavi. Vedno je možno še kaj narediti. Jaz ne trdim, da smo mi naredili vse. Mislim, da smo vodili korektne pogovore v zvezi s tem. Sledili smo usmeritvam, ki jih je dal strokovni svet, kar se tega programa tiče. In pač v tem delu potem nismo bili uspešni. Komentiral je svojo morebitno soodgovornost za to, da je program razpadel. Mislite, da gre za razpad tako pediatrične kardiologije, kot kirurgije, kot intenzive, ali samo enega dela, ali vseh treh delov? Jaz mislim, da gre v bistvu za razpad tega programa. Zdaj spet, jaz nisem zdaj že nekaj let ne več v kliničnem centru, še več let nisem direktor, več tako, da ne poznam razmer, ampak tako kot razberem iz medijev, iz javnosti, tega programa praktično ni več. Se vam zdi, da ste soodgovorni za to, da tega programa ni več? Ali menite, da ste soodgovorni? Pogosto se sprašujem o tem, kaj bi lahko boljš naredil. Vedno v bistvu je v človeku prisotno to samo spraševanje. Vest vedno kljuva. Koliko sem rekel prej, že tudi to, da sem se tudi v mojem času že soočal z razno raznimi neuspešnimi obravnavami, je bilo dost hudo, dost traumatično. Osebno sem se z njimi soočal. In to ostane in kljuva. Ampak na koncu koncev še vedno pa ostaja dejstvo. Ko sem jaz bil direktor, je program potekal in je bil relativno zelo uspešen program. Je bil prvič v zgodovini, da so se praktično vse operacije izvajale v Ljubljani, v domačem okolju, kar je v bistvu mnogo manj stresno za starše, kot pa meni gre tudi za otročke, kot pa da potujejo nekam v tujino na obravnave in tako naprej. Skratka, meni gre, da je to iz osebnih izkušenj, ker so mi to pripovedovali starši. Tako da jaz mislim, da na koncu tehnično gledano, še enkrat, smo imeli takrat zelo dober program, kaj bi pa jaz lahko naredil boljše, si pa danes z vidika današnjega stanja ne znam predstavljati. Zagotov pa sem sam pri sebi, pa znam tudi biti zelo kritičen do mojih naslednikov, ampak to verjetno ni več predmet te razprave, tako da o tem se ne bomo opredeljevali in se mi ni potrebno me gledati opredeljevati. Poročilo notranje revizije, ki je prišla do nekaterih enakih ugotovitev kot kasneje revizija Mednarodne komisije, je vodstvo naložilo popravljalne ukrepe, za katere pa je bilo v porevizijskem poročilu ugotovljeno, da jih UKC pod generalnim direktorjem Vrhuncem ni zadovoljivo izvedel. Da Vrhunec ni izvedel popravljalnih ukrepov revizije, ki jo je naročil sam, je v svojem poročilu ugotovila tudi Komisija za preprečevanje korupcije. V bistvu smo izvajali vse, kar je bilo možno.
možno, se tega sicer ne spomnim, kar ste zdaj prebrali. Smo pa izvajali vse skladno z dobro prakso, s priporočili dobre prakse. Obstojajo zato zapisniki strokovnega sveta, ki jih lahko pridobite, iz njih je vse razvidno, kako se je to izvajalo, kakšne so naloge so si organi kliničnega centra zadali. Tako da med drugim naj še to omenim, ne, sej na koncu koncev je tole zgodbo in poročilo celo svet zavoda obravnaval in je takrat svet zavoda ugotavljal tudi, da ni tukaj zaznati nobene korupcije, da ne vidijo in tako naprej. Mi grede se lahko, ne vem, ste poklicali predsednika sveta, dr. Cukjatija. Glede, to je stvar preiskovalne komisije, ne bivšega generalnega direktora. O tem se bomo... Zdaj, KPK piše, da je generalni direktor... Lahko, prosim? Pravim, samo predlagal sem, nisem želel... V KPK-ju piše, da generalni direktor ni prevzemal odgovornosti za svoje ravnanje in ravnanje zaposlenih v UKC Ljubljana, temveč je prepuščal odgovornost za razrešitev situacije strokovnemu osebju UKC Ljubljana, ne glede na to, kaj piše v statutu UKC Ljubljana. Kako ali... To imam. Še enkrat, moje vprašanje je, ali se čutite odgovorne za to, da so se vse te stvari v UKC Ljubljana dogajale. V tem delu, torej, ste zdaj lahko prebrali... končam, prosim, vprašanje. Da je bila podpisana avtorska pogodba z dr. Mišaljem, čeprav je po korespondenci videno, da ste vedeli o tem, da ni bilo izpolnjeno, pač, da so se usposabljali mladi kirurgi, da je bilo veliko nepravilnosti glede vodenja operacij, in tako naprej. Ali prevzemate odgovornost, da ste s tem, ko niste reagirali, torej da na odgovornost niste poklicali recimo predstojnika pediatrične klinike, predstojnika kirurške klinike, tak naprej, tudi omogočili razpad tega programa? Tle je bilo zdaj več vprašanj in tez, nisem si zapisal vsega, tako da je težko v bistvu na to vse odgovarjati. Najprej teza korespondenca. Iz nobene korespondence ni razvidno, da sem jaz bil seznanjen za tem, da ne bi smel biti avtorske pogodbe. Prvo seznanilo s tem, da avtorska pogodba ni v redu, je interna revizija, ki sem jo jaz naročil in ni bila na pobudo profesor Podnarja. Ni bila na pobudo profesor Podnarja. To je bila odločitev mene osebno oziroma mojih pomočnikov, ne strokovnega dela kliničnega centra. Zdaj, kar se pa tiče v bistvu odgovornosti, čakajte, kako ste že se... Toliko je bilo tega, da sem kar pozabil. Glede na vsa poročila, ki jih imamo, oziroma ki ste jih vi tudi že takrat poznali, ne, od poročila KPK-ja, ki je bilo v začetku 2013, do notranje revizije, ki je bila v letu 2012, do opozoril vseh zdravnikov, tudi kardiologov in tak naprej, da niste na odgovornost poklicali predstojnika pediatrične klinike, kirurške klinike in zahtevali v bistvu jasne in glasne odgovore in zakaj in s tem, tudi ko niste konec koncu sledili, saj tako piše v zaključnem po revizijskem poročilu in pa v poročilu KPK, ko niste v bistvu izpolnili vsaj del priporočil, pripomogli k temu razpadu otroškega kardiološkega programa. Tako je zdaj, ne? Statut kliničnega centra oziroma akt o ustanovitvi kliničnega centra in pa statut kliničnega centra je popolnoma jasen. V kliničnem centru gre za delitev odgovornosti med strokovnim in poslovnim in strokovnim vodenjem. Ne nazadnje, ne gre samo za to, da ima klinični center generalnega direktorja in pa strokovnega direktorja, tudi s statutom so jasno opredeljene odgovornosti in pristojnosti strokovnega sveta kliničnega centra kot najvišjega strokovnega organa. Ta organ je ves čas izvajanja tega programa ugotavljal, da je program korekten, da poteka dobro in mi smo sledili točno tem priporočilom, ki jih je ta strokovni svet seveda dal. Ko je strokovni svet ocenil, da bi bilo dobro, da se sklene, da se nasloni na neko inštitucijo, v smislu institucionalne povezave, smo točno temu sledili in tudi pripeljali proces proti koncu. Drugače pa strokovni svet večkrat obravnaval problematiko tega programa in vedno znova je ugotavljal, da je pač program korektno izvajan in da korektno poteka. In zdaj, če najvišja
medicinska stroka, vrh medicinske stroke v naši državi reče, da je nekaj dobro, kako bom jaz potem polemiziral s tem? Lažje z vami polemiziram, kot pa, žal, kot pa z vrhom medicinske stroke v Sloveniji. Jaz se strinjam, jaz tudi bi zelo težko z vrhom medicinske nekaj, stroke, ja. Gospod Vrhunec, ampak 4.4.2012 je najvišji strokovni, bom rekla, RSK pediatrije zapisal, da program ni dober, da je potrebno, so potrebni takoj nujni ukrepi, da je treba stalna prisotnost kirurga in tako naprej. Zdaj mi pa vi povejte, da s tem niste bili seznanjeni. Prvič, s tem nisem bil seznanjen in drugič, rekli ste, da je razširjen strokovni kolegij za pediatrijo, mi se pa tukaj pogovarjamo o kirurškem programu. Mene zanimalo, kaj je, nisem seznanjen, ampak bi me zanimalo, kaj je razširjen strokovni kolegij za kirurgijo v zvezi s tem rekel. Pravite, da je bil program dober, da so vam to zatrjevali. 11 zdravnikov je dalo ugovor o vesti. Ja, to je potem bilo res. Tako. In glede na to, še vedno menite, da je bil program res tako dober? O tem ugovoru vesti so različna mnenja. Verjetno, ker poznam mnenja posameznikov, je najbrž kdo na tej komisiji že kaj to povedal oziroma polemiziral s tem ugovorom vesti. Generalno gledano pa v bistvu je spet tukaj važno sosledje. Takrat, ko je prišlo do tega ugovora vesti, smo mi že imeli podpisan sporazum z Münchensko bolnišnico in se je že začel program prevešati v neko novo kvaliteto. Vrhunec je na pričanju večkrat poudaril takratne pritiske politikov na sprejemanje odločitev znotraj UKC-ja in dejal, da so politiki in celo poslanske skupine podpisovali peticije za kirurga Mišalija. Mnogi poslanci so se, imate, verjetno se kje dobi še na spletu tista peticija. Ne, jaz se spomnim, da so bili mnogi poslanci državnega zbora, mislim, da so podporo dal tudi predsednik države, če se prav spomni takrat. Mogoče sem zelo na robe že spomnil. Spomnim se, da je recimo poslanska skupina NSI podpisala v celoti, pristopila. Tako da, ampak tle, da se namo na robe zdaj razumeli, to ni očitek. Ne, samo, da pokažemo v bistvu, kako je bilo to v bistvu, pod kakšnimi pritiski smo delovali. Zdaj pa, kar se pa tiče zdaj tega programa, ne, jaz nisem rekel, da je bil ta program 100-odstotno, absolutno dober program. Jaz sem preprosto rekel, da je bil ta program glede na preteklost in glede na sedanjost dober program in sem navedel razloge, zakaj mislim, da je bil dober program. Gre za to, da je imel 2,9-odstotno smrtnost, kar je bilo... Gospod magister Vrhunec, prosim, ne spreminjajmo teme. Mene zanima... Se ste vi to temo odprli? Mene zakaj zanima, zdaj ne mene zanima... Zakaj vas sprašujem, kateri politiki in poslanske skupine? Ker ugotavljamo tudi politično odgovornost. In če so se neki politiki zauzemali, da nek program, ki se danes izkazal za, bom rekla, ne tako dober ali pa optimalen, potem iščemo tudi neke politične pritiske. Zato vas sprašujem, ker ste vi sami dejali, ja, da so podpisovali najvišji torej politiki in cele poslanske skupine. In mene zanima, kje, oziroma če veste točno kdo, rekli ste poslanska skupina Nova Slovenija, predsednik države, ja, še mogoče za koga veste, ali pa nam... Ne, na zadnje se je tudi odbor za zdravstvo, se ste vi takrat v bistvu tudi sedeli v tem odboru za zdravstvo, ki je razpravljal o tem in vršil pritisk na stroko kliničnega centra in na vodstvo posredno. Gospod Vrhunec, najprej preden mi rečete, da sem sedela na nekem odboru, se prepričite, kdaj sem jaz mandate začela. Tako da, prosim, dejte, ne s takšnimi. Zato vas sprašujem še enkrat, ali veste konkretno, katere poslanske... Jaz namreč sem začela z mandatom 2014. Odbor je bil pa v letu 2013, ja, oziroma 2012. Tako da, prosim, si ne dovolim, da to obdobje je bilo leta 2014. Gospod Vrhunec, bom se malo počakali. Če nekoga, če imenujete splošno, politiki so podpisovali, potem povejte, kateri politiki, ali pa povejte, kje te podpise lahko dobimo. To so bile peticije na spletu. Mislim, da jih je, kako je že, Mark Žitnik je bil v bistvu pobudnik tega, tako da se boste na njega morali obrniti pa pridobiti od njega podatke o tem. Kaj več je Vrhunec povedal še v nadaljevanju na delu seje, zaprtem za javnost.